Dober dan in lep pozdrav v Magic Studio Maribor. Za danes sem vam pripravil en zanimiv trik, kako sem se jaz nekoč učil mešati karte in kako sem našel eno izbrano karto. Poglejmo. Komplet kart, različnih jasno. In za vsak trik s kartami potrebujemo enega sodelavca. Iz celega kompleta na različnih kartci eno izberite katerokoli. Samo eno, prosim ne pozabiti, zapomnite. Ste zapomnili? Ja, postavite jo nazaj. Med karte. In da bi lahko karto našli, je važno, da karte premešamo najprej. In mene so učili karte mešati takole. Jaz sem bil pa takrat malo nerodno učenec, pa sem se naučil takole. In potem sva se z učiteljem vedno prepirala. Jaz sem trdil, da je karta na tej strani, on pa je trdil, da je na tej. No, jaz sem prepričan, da je tu, razen če bi bila tu, potem ni tu, ampak tam, ampak mora biti tam ali pa tu. Pa ste zdaj videli, kje je vaša karta, tu ali tam? Ne, jasno, ker niste vedeli, kje je tu, kje je tam. Vam razložim. Torej, tam je vedno tu, kjer so slike. Tu je pa vedno tam, kjer so hrbti. Tako da morate vedno paziti, ali iščete tam ali tu. In ko boste vedeli točno, kje iščete, ali tam ali tu, potem boste tudi vedeli, da vaša izbrana karta ni tu, ampak je tam.